Preval po kameri, potem tole slišijo, da vse, tako smo rekli, zadeva ni končana. Folk bi povabil, da zadeva je na Avasu, kjer se podpirajo podpisi proti akti. In naj se vzeme vsak tistih kurčevih 5 minut cajta, gre na internet, pa da gor svoj podpis. Ne. Pa naj se vsi tisti ljudje, ko so se žele doma, pa ko bojo zvečer tole gledali po televiziji, zavedajo tega, da kar so mi danes v enem mesecu naredili, smo naredili nekaj zelo velikega in nekaj, po moje, največjega v Sloveniji, kar je ljudstvo lahko doseglo, da se ljudstvo prl, pa da je ljudstvo nekaj doseglo. In če mu tako ustraja, lahko marsikaj naredimo, lahko tudi svet na boljšo obrnemo. Mislim, da smo v tem mestu pokazali politikom, da nismo hlapci in da se ne bomo pustili zaterati. Zmagali smo bitko, ampak čaka nas še dolga vojna. Zdaj, če še ima kjer kaj povejati, pa ne prije sem.